da bi bili naši svetiški kandidati pri štetih blažji. Svetomoščni Bog, Oče luči, od tebe prihaja vsak dobar dar, s svojih služabniki, Fridriku Kolaru, Janezu Milovcu, Antonu Koku, Antonu Skaretu, Andreju Majcnu in Magdaleni Gornik, si nam podaril velike čitovatske vero. Usliši naše molitve in poveličaj jih, da bodo pred vesoljno cerkvijo prišli z veličanjem. O Kristusu našem.